Zadnjič smo v glavnem obdelali malce moške orgazme, danes se bova lotila faze ženskih orgazmov, malo bova odgovorila na vprašanja, če so imeli gledalci, tako da bomo kar videli. Ne, tako da počakam na kavo. Ja, absolutno, vsekakor. Sicer pa tvoja predavanja bomo lahko zasledili tudi na prihajajočem festivalu, festivalu našega generalnega pokrovitelja. To je seveda festival Fem Feminit. Konec marca ga pričakujemo in tam bo, wow, 800 razstavljavcev, več kot 50 predavateljev in tudi različnih delavnic, skup 183, mislim, da jih bo se skupaj, ne? Mislim, da jih bo 83. Okrog 80-90 delavnice. Aha, tam, skratka, zares nerealne številke, zgolj v nekaj dnevih v Cankarjevem domu se bo to zgodilo, kot smo rekli, torej konec marca. Predavala boš pa tudi ti, ne? Ja, jaz imam 3 delavnice, pričakuje se takrat 28 tisoč udeležencev, ne, se mi zdi, da je to zelo pomembno povedati, tako da bo to zelo zapolnjeno. Jaz imam 3 delavnice in sicer bo ena delavnica za pare z naslovom Seksovnik za pare. Se pravi, naj bo seks igriv. Hvala, Jasmina. Tako da tukaj se bomo za pare učili malo igrivosti, igrati. Se bomo dotaknili enih par tem. Tudi povabila sem tukaj vašo prejšnjo gosto, Nino Medved. Se pravi, ona bo malo pomagala parom oziroma naučila jih bo katera eterična olja uporabljati, da bo lahko vse skupaj še malo bolj igrivo. Ena delavnica bo samo za ženske, seksformacija, vaša erotična transformacija. Se pravi, tukaj bomo šli skozi en tak celoten pregled ženske seksualnosti, od orgazmov do napak, ki jih ženske delajo na zmenkih, v zvezah, od monogamije do poliamorije. Kako se soočati z spremembami telesa, recimo skozi življenjska obdobja. In tretja delavnica bo ravno tako namenjena ženskam. In sicer je naslov delavnice ženska, ki presega seksualno disfunkcijo. In tukaj se bomo predvsem dotaknili zelo podrobno orgazma za ženske. Se pravi, vse oblike orgazma, orgazmov za ženske, kako sprejemati svoje telo. Dotaknili se bomo tudi malo moškega spolnega organa, recimo tako, da bo, se mi zdi zelo pomembno, da ženske vedo, kaj se z njim dogaja, ne, kako tudi ta organ reagira v določenih trenutkih in kako, kadar prije do težav, kako se s tem soočati, ne, v partnerskem odnosu. Učili bomo ženske tudi na koncu senzualnega plesa oziroma kako zapeljevati moškega skozi ples, tako da bodo še malo dodani te elementi. Ja, v partnerski delavnici bomo tudi imeli eno vajo, ker bo to en tak mini bootcamp, ki ga izvajamo, tako da, ampak ta vaja zaenkrat ostaja še presenečenje, tako da se ne bi pari preveč pripravili. Aha. Ampak jaz mislim, da bo zelo zanimivo, da bo zelo zabavno, tudi za ženske, ne? Tukaj bo tudi zvečer je pripravljen, mislim, modna revija, so pripravili organizatorje, kjer bo se malo pokazal ta ženski glamour. Ne bomo imeli žensko možnost, da se malo uredimo in pokažemo vse svoje lepote. Posebne goste so povabili, ampak še ne smem govoriti imen, zato ker to je še skrivnost in presenečenje. Ja, potem pa ti pa si res oznanjena z vsemi temi stvarmi. Ja, nekaj malega pa res, ja. No, to je odlično. Jaz imam pa zate morda za sam začetek najnega druženja in pogovora ob kavi. Vprašanje, ki nam ga je zaupal preko našega družabnega omrežja Facebook, torej strani ob kavi, naš gledalec in sicer kar takole, je bistveno za boljši seks in odnos, da imata partnerja, preden se odločita za skupno pot, več partnerjev pred tem in s tem tudi več izkušenj. Nekje v anketi je tale oseba prebrala, da se je 50% moških pri nas izreklo tako, da bi imeli raje neizkušeno partnerko, da bi se z njim potem podučila o vseh teh intimnih, erotičnih, senzualnih izkušnjah. Kaj meniš ti to? Kakšen je tvoj pogled tukaj? Jaz bi se tukaj strinjala, ampak to je čisto moje subjektivno mnenje, ne, da je fino, če imamo več izkušenj. Zato, ker pravzaprav, ko imamo več izkušenj, pravzaprav se veliko naučimo o sebi in tudi vemo, kaj pravzaprav hočemo. Ne. Seveda je pa res, ne, ljudje smo različni. Ne. Eni si želijo eno, eni si želijo drugo. Tako da tukaj je zopet zadeva zelo subjektivna tudi za tega gospoda, ki to sprašuje. Pač on mora pri sebi vedeti, kaj se on želi. Kakšno partnerko si želi in pač v tej smeri potem poiskati. Ravno tako pa ženska.
Ne nekoga, ki pač izpolni tvoje pričakovanja. Dobro. 50 odtenkov sive, ne? To je knjiga, ki so jo brale tudi ženske, ki sicer sploh ne merajo. Ne? Takole me zanima, oziroma takole je zapisal naš gledalec oziroma gledalka. Kaj menite vi o tej knjigi filmov, sploh za Valentinovo prihaja v naše kinematografe? Mogoče vidite to kot pobeg iz vsakdanjega in iskanja nečesa več. Kaj še je tvoje mnenje pravzaprav o tem? Ja, zanimivo vprašanje. Ne? Zdaj tudi film prihaja, ne si rekla? Ja, za Valentinovo. Ta knjiga je kar vzburla, ne? Veliko ljudi, predvsem žensk. Jaz sem se spraševala, ne, kaj je to takšnega v knjigi. Meni se ne zdi knjigi pravzaprav nič kaj tako neobičajnega, kaj drugačnega kot knjiga. Ne vem, če ko sem jaz brala pred 30 leti še od Eriko Jung, Strah pred letenjem, ne vem, če si kdaj že slišala. To je bilo v eno obdobje seksualne revolucije, ki je bila takrat na pohodu. In recimo, moji klienti oziroma klientke so to knjigo seveda skoraj vse prebrale. In vsakič, ko sem jih vprašala, ker me je res zanimalo, kaj je tisto, kaj je privlačno za ženske, ne? Zakaj mi je ta knjiga všeč? Vse so bile navdušene, večina izmed njih, ampak dobena mi pravzaprav ni znala dati konkretnega odgovora, kaj je tisto, kar jim je všeč v tej knjigi. Eden odgovor konkreten, ki sem ga dobila na to temo, je bil edino, da je bilo všeč, ker je, mislim, da je šel z njo, da je šel iskati s helikopterjem. Ne? Se pravi, če zaključim iz vsega tega, ne, v bistvu gre tukaj za neko idejo ali pa predstavo o romantični ljubezni. Ne. Se pravi, ženske še vedno si želijo princa, ki bi prišel do njih, jih rešil iz neke bede. Ne. Se pravi, ampak ta romantika pravzaprav niti ni dolgotrajna, ampak vzame za sabo še cel kup enih zadev. In tukaj je, v tej knjigi je bila tudi omenjena ta pogodba seksualna, ne? To je tudi ena izmed tem, o kateri bom govorila o Cankarjevem domu na teh delavnicah, ne? Seksualna pogodba ali pa seksualni dogovor. To je zadeva pravzaprav, ki se mi zdi zelo zanimiva. Pari, ki začnejo neko skupno življenje, ne, to, kar sicer se spet ponavljam danes, ne, kako pomembno je na začetku se dogovoriti. Ne, tudi ta seksualni del, kako bomo seksali, kukrat bomo seksali, kaj je pomembno, kaj je spremenljivo. Ne. Se pravi, če imamo enega, ki je za monogamijo, drugi pa bi rad mogoče še malo več eksperimentiral, koliko je za njo je to ok. Ne. Se pravi, se dogovoriti na začetku, ker polko ker te seksualne dogovore ves čas sklepamo, ampak pol kasneje, ker je že pravzaprav prepozno. Ne? Zato je tako pomembno, da so na začetku stvari res jasne, dorečene in določene in pol kasneje tudi ni problemov. Če se vrneva mogoče na tole knjigo 50 odtenkov sive in na tole vprašanje, ki je kar precej obsežno, se mogoče strinjaš, da je sporočilo knjige, samo sporočilo knjige, morda malce skrivljeno? Ja, na nek način ja, ali pa ne. Zopet bom rekla, odvisno od posameznika. Ravno zdaj, mislim, da sem včeraj prebrala en blog ene Angližinje, ki ravno piše o tej knjigi, 50 odtenkov sive. In kar mi je bilo zelo zanimivo, pa kar mi je bilo všeč, to je bila prva taka kritika, ki sem je zadnje čase prebrala o tej knjigi, ki je bila pravzaprav pozitivna. Ona govori o tem, da sta se s partnerjem odločila, da bosta probala stestirati kakšno to vajo iz te knjige. In sta se pri tem neznansko zabavala, tudi ko je on poskušal jo zvezati, je dal potem v knjigi, mislim, da piše, da sta pila vino z ledom, kocko ledu, ne, kar nje nekako ni šlo v račun, ne, kako vino pijemo z ledom in se potem domislila, da bo ona pila pa viski z ledom, kako je ta viski nalil v popek in potem z ledom je poskušal malo dražiti, ne, kako je bilo za njo to neznansko smešno, pravzaprav, niti ne toliko erotično. In pravi, na koncu vsega tega dogodka, da sta se toliko nasmejala, da zaradi tega je bilo to vredno poskusiti, ne, in sporočilo tega njenega članka je bilo pravzaprav, ne, zopet, ne, kako mora biti seks igriv. Ne. In zdaj, če vzamemo to knjigo z te perspektive, je lahko pravzaprav zelo v redu sporočilo. Zdaj, če pa vzamemo zopet, odvisno, vsak vidi nekaj. Ker bralke so precej navdušene, ne? Ampak na vse zadnje, če pogledamo, gre za nekega bogatega, uspešnega moškega, ki si je to žensko popolnoma podredil, se pravi, se odpirajo neka nova vrata sadomazohizma, dejansko tudi tretiranje kot sužnja na nek način. Ne? Tukaj mogoče odvisno, z katerega vidika pogledamo. Točno to, zato ker nekaterim osebam je všeč ta sužnje,
lastniški odnos, bom rekla, nekaterim ni všeč, nekateri so za enakopravnost. Tako da vsak pač najde nekaj za sebe, kar mu je okay. Pa vendar, ženske in moški smo si precej različni in res ne smemo reči, da to smo pa v isti predal, ker nismo. Smo lahko enakopravni, enakovredni tudi v seksu? Je to tisto ali potem mogoče izgine tista magnetna seksualna privlačnost? Zdaj nisem čisto dobro razumela vprašanje, če smo enakopravni pri seksu. Ja, kako to zgleda potem? Zopet bom rekla tako, da se dogovorimo, kaj je meni všeč, kaj je tebi všeč. Enkrat se dogovorimo danes, ti vodiš ali pa si ti recimo glavna. Jutri sem jaz glavna, recimo, ne? Stvar dogovora, ne? Enakopravnosti, čeprav ženske so veliko krat jim je všeč ta občutek podrejenosti, ampak ne vedno. Ne? Ne vedno, ne? Se pravi, danes sem zato razpoložena, jutri sem razpoložena za nekaj drugega. To so pač pol igre, ki se gremo. Ne? Igre je pa zopet pomembno, da so različne, da zadevo popestrijo. Ne? In poskušamo, kaj nam je všeč. Enkrat nam je všeč to, drugič nam je všeč nekaj drugega. Ljudje se ti na področju intimnosti, seksualnosti v svojem življenju precej zaupajo. To je seveda dejstvo, to je tudi tvoja vloga in naloga na nek način. Ko pa začnemo govoriti o številu seksualnih partnerjev in danes si poudarila, da niti ni slabo, če jih imamo kar nekaj v svojem življenju, da pridobimo različne izkušnje in tudi to uporabimo kot neko orodje za samo raziskovanje. Pa vendarle me zanima, imaš mogoče kakšno številko, recimo, v povprečju, koliko seksualnih partnerjev bi lahko ne imel človek v življenju ali pa jih mogoče ima, glede na podlagi tvojih izkušenj. A je to 10, 5, 30, več? V to se niti ne bi spuščala v ta odgovor, ker se mi zdi, da je zopet zelo individualen in subjektiven. Ne, nekje znano je ali pa dokazano je, da so moški tisti, ponavadi, ki imajo več partnerk kot pa punce. Ampak zelo, zelo težko bi rekla. Ampak nekaj povprečje pa mislim, da se suče tam okrog 5 za ženske. Za moške pa bi zelo težko bi povedala. Ker tist rek taka, ne napisana modrost, pravi, da kaj moškega vprašaš, koliko partner, ki je imel, ne, moraš deliti s 3, ko pa žensko vprašaš, pa ti pove, moraš dati pa krat 3. Ne? No, tega še nisem slišala. Zanimivo. Aha, no, ja, ampak dejstvo pa je, da najverjetno vsi lažejo. Meni se pravzaprav to ne zdi pomembno. Aha. Meni se ne zdi pomembno zato, ker dejstvo je, da preteklosti ni več. Ljudje preveč krat živimo v preteklosti in se z njo obremenjujemo. Ne, tukaj smo in zdaj smo in važno je, kaj lahko zdaj naredimo s tem odnosom. Kaj nam bo pomagalo, kaj smo se iz preteklih odnosov naučili, kaj je delovalo, kaj ni delovalo. Sama velikost penisa. Aha. Eden od gledalcev in gledalk nas je povprašal tudi o temi. Mislim, da je to neka taka tematika in vprašanje zmeraj aktualno. Je po vašem mnenju oziroma po tvojem mnenju penis res tako zelo pomemben, kar se tiče velikosti? Zdaj odvisno, kdo vpraša. Ne, če sprašujejo moški, ja, za moške je penis zelo pomemben. Pomembna je velikost in tudi, recimo, nekje povprečna velikost penisa v erekciji je nekje 14 cm. Ne. Se pravi, jaz imam primere moških klientov, z katerih velikost je 18 cm, pa še vedno mislijo, da je premajhen. Ne, se želijo še večjega. In jaz jim pravim, da v bistvu tako fantje, ki imajo zelo velik penis, ne, recimo tam do 25 cm, ja, super se vidi v pornofilmih, ne, ampak pornofilmi so neka čisto druga zgodba, imajo velike probleme s svojim penisom, ravno zaradi tega, ker je zlomljiv, ker zelo hitro oplahne in imajo pravzaprav več težav v seksu, kot pa fantje, ki imajo malo manjši penis. Zopet, ne, prva tretjina vagine je oživčena. Se pravi, kje doživljamo orgazme, prvi tretjini, ne, in potem takem pravzaprav dolžina sploh ni pomembna. Pomembno se je naučiti, prepoznati, kje so te točke pri partnerki, ne, se pravi, jo spoznati, zopet se skomunicirati, kaj je vredo, kaj ni vredo, ker če lahko s prstom dosežemo orgazem v vagini, kako ga ne bi potem z manjšim penisom, ne, čist v bistvu logično. Ampak ja, za moške penis je zelo pomemben, ne, moški penis in njegov, jaz pravim, da sta to ena nista zadeva.
Odlično. O čem bomo govorili v prihajajoči oddaji, kaj ti danes naj jo zopet loži čas? Spet, okej. Okay. Še vedno nismo povedali, katere so faze ženskega orgazma. To se mi zdi, da je pomembno. Ne? To bi naslednjič res želela povedati, zato ker se mi zdi, da je zelo pomembno, da fanti to vejo, oziroma moški in ženske. Naslednjič bi se jaz lotila moškega penisa. In sicer, ne, ker si že danes začela, malo o teh zadevah, o motnjah oziroma moških težavah, ki lahko nastanejo, pa bi se pol morda malo bolj poglobile na motnja erekcije. Motnja erekcije, to je v bistvu motnja, zaradi katere moški najpogosteje k meni prihajajo.